Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni. Nocoj sem v mojo družbo povabila izredno zanimivo žensko, Katjo Bubnič. Ne bom napovedovala, kdo je. Spoznajte jo kar sami skozi njeno življenjsko zgodbo. Pozdravljeni. Zdravo, Teja. Najprej me zanima, kakšni ste bili kot otrok? Wow, zanimivo vprašanje. Kot otrok sem bila pravzaprav, po mojem, precej introvertirana. Veliko sem brala, se umikala en svoj svet skozi branje, fantazirala, kam bom vse potovala. Pela sem, ogromno sem pela. Veliko smo se z otroki zunaj igrali, mogoče tako na kratko. Torej ste že od nekdaj vedeli, da želite mogoče živeti izven okvirjev, če lahko temu tako rečem, ali je potem kaj v vas vzbudilo, da želite spremeniti življenje? Ja, pravzaprav zelo dobro vprašanje spet. Od malega sem jaz sanjala o svetu brez tehnologije. Jaz sem si želela živeti v enem svetu v prazgodovinskem času, kjer bi živeli v plemenu, v naravi, v tesnem stiku z naravo. In v bistvu odvedno me je zelo odbijal ta svet, v katerem živimo, svet potrošništva, tehnologije. Svet, kjer v bistvu smo popolnoma oziroma zelo umaknjeni od narave. In jaz sem živela v eni svoji fantaziji, da bi živela v plemenih. Zato sem tudi veliko brala. In ko sem brala knjige, sem nekako sanjala, kje bi živela, kje sem živela. In vse to v meni je bil en klic k drugačnemu življenju. Nikoli si nisem predstavljala, da bom hodila v navadno službo, 8-urni delovnik, ampak nekaj širšega me je klicalo, svet me je klical, no. Pa je bil mogoče kdo v vaši okolici, ki je na tak način želel živeti, ali ste vi presekali v bistvu to družinsko tradicijo? Ne, da bi jaz vedela čisto nobeden. Ampak v bistvu mogoče pa tudi to, da moja mama je potihem sanjala in si želela potovati v Ameriko, tako da ko je prišla na plano moja želja, me je po mojem iz tega podprla. Ampak ne, v svoji okolici nisem poznala nobenega, ki bi živel drugače. Torej, pogosto opišete same sebi kot en most med starodavnim in sodobnim. Pa kako lahko sploh ta dva svetova združujete? Ja, lahko jih združujemo skozi ustvarjanje, recimo, ne. Že v ustvarjanju se sreča ta starodavni svet, ker ženske so vedno ustvarjale, in sodobni svet, ne, na ta način se lahko srečujeta. Potem skozi stare obrede, če jih prinesemo v ta svet, v to življenje, spet ustvarjamo nek most. Vedno so me zanimala stara plemena, Indijanci, njihov način razmišljanja in kaj od tega bi v bistvu lahko prinesli in zaživeli sem. Na ta način. Pa ste kdaj začutili, da vas mogoče okolica zaradi tega ne bi sprejemala? Ma niti ne. Mogoče dolgo časa nisem izražala, kaj sem v sebi res čutila. In verjetno tudi zaradi tega je bil en del mene, ki si je želel iti potovati daleč, da bi lahko zaživela. Ker, ja, v bistvu tisti del mene je potihem hrepenel po enem prostoru, kjer bi spoznala delčke sebe in šele včasih na potovanjih, ko se umakneš od enega vsakodnevnega življenja, od ljudi, ki te poznajo, se v tebi prebudi tisto nekaj, kar sploh nisi vedel, da imaš. Torej, omenili ste že potovanje po Južni Ameriki. 11 let je od tega, kolikor me je znano. Kaj vas je vodilo, da ste se odločili za Južno Ameriko? No, besedo o Indijancih sem že prej dala, ne. Se pravi, od malega so me privlačili Indijanci, indijanski svet. Čeprav takrat na televizijah, ko so bili kakšni dokumentarci, je bilo ponavadi o severnoameriških Indijancih. In vedno sem se videla, da bom šla, da jih bom raziskala, da bom probala kaj takega doživeti. In potem se pa spomnim, da sem par let nazaj, oziroma zdaj že kar nekaj let nazaj, sem bila na faksu, študirala sem španščino in francoščino. In v 3. letniku naj bi šli na izmenjavo. Jaz sem si želela iti v Španijo, v Granado, in potem se zelo dobro spomnim tistega dne, ko so me klicali in so rekli, Granada je zasedena, greste in so mi ponudili eno drugo mesto. In sem rekla, ne grem, hvala. In sem poklopila takrat telefon in sem bila lih ob svoji najboljši prijateljici. Sem rekla, Tinka, jaz grem pa v Južno Ameriko. In to je bilo to. Se pravi, en starodaven klic se je takrat začel zelo močno jačati in se spomnim tudi, ko sem si kupila pohodne čevlje, je bila na njih slika
od Machu Picchuja, od enega pač Papačo se jim reče, ne, od enega staroselca. In potem sem se pač začela potihem pripravljati, da grem, nobenemu nisem razlagala, zato ker je bilo pač to eno veliko potovanje v mislih in včasih, ko delamo take drastične korake, vsaj jaz mislim, je boljše ne razlagati preveč okrog, da se drugi ne vmešavajo s svojimi dvomi in svojimi strahovi v to, kar ti želiš zaživeti. In zdaj, če bi strnili to vaše večmesečno potovanje, kaj vse vam je dalo? Po mojem, na prvem mestu mi je dalo en prostor, da sem se sploh začela spoznavati, kdo sem, kaj sem. Jaz sem šla takrat na potovanje brez telefona. To je 11 let nazaj, tudi internetne povezave niso povsod bile. Jaz sem hotela biti pravzaprav res samo v stiku s tem, kar se mi dogaja, kjer sem, in iti v flowu, ne, nič nisem imela pač dogovorjeno, kam bom šla. Res sem se prepuščala temu notranjemu svetu, intuiciji. In takrat sem recimo prvič začela spoznavati, kako moja intuicija deluje, ji slediti, zato ker me ni nič od zunaj omejevalo. Potem razširilo mi je ta prostor, da sem začela spoznavati ljudi, domačine. Mene so vedno zanimali domačini, kako živijo, na kak način živijo. Jaz sem pravzaprav tam se živela z njimi, no? Tako nisem bila turist, nikoli nisem želela biti turist, ki pride in pofotka in gre naprej. Ampak kjer sem bila, sem se za nekaj časa asimilirala, živela. Sem pa v bistvu bila na enem velikem iskanju sebe, kdo sem, kaj sem, na enem duhovno-osebnostnem iskanju. In v bistvu največ, kar mi je to potovanje dalo, mi je dalo pravzaprav mojo hčerko. In lih paradoks, a ne, iz teh velikih in široko odprtih kril mi je v bistvu dalo priložnost, da začenjam poganjati korenine. In s tem, ko sem v bistvu potem rodila hčerko, sem se morala na nek način usidrati tudi v tem svetu, ki sem ga kot mala zelo zavračala. Tako da zdaj iščem, na kak način lahko tukaj in zdaj v tem tehnokratskem svetu, v katerem živim. Se pravi, bi lahko rekli, da ste na tem potovanju šele zaživeli vsej svoj pravi luči? Seveda, ampak en del, vse ostalo, a ne ves čas, se razkrivamo sami sebi in svetu, tako da en ogromen del mene se je takrat rodil, odprl, ampak se še odpira. Meni se zdi, da sem vsak mesec, vsako leto malo drugačna, malo bolj avtentična. Torej, omenili ste že hčerko, kolikor mi je znano, ste jo rodili kar doma. Ja. Kakšna je bila to izkušnja? To je bila pa ena najlepših in najbolj dragocenih izkušenj, kar sem jih doživela. To je bilo, se pravi, 11 let nazaj bo to. Takrat smo bile zelo redke ženske, ki smo rodile doma. Jaz sam vem, da v trenutku, ko sem, že prej sem vedela, da bom rodila doma, ampak ko sem izvedela, da sem noseča, je bilo to popolnoma jasno. In jaz sem vedela tudi, da ne bom razlagala preveč naokrog, ker ljudi je strah in je zelo pomembno spet, da ko je nekaj takega, ki na novo delaš, ki še ni utečeno, da hraniš in deliš s tistimi ljudmi, ki v to verjamejo. In pripravljala sem se v smislu, da sem brala na to temo, ogromno sem se gibala, predvsem pa sem verjela v to, da bo vse v redu. In tisti dan poroda je bil zame res en obred. Tako, tisti dan sem še vso hišo pospravila, sem bila 2-krat v gozdu na Golovcu. Potem je bila z mano moja mama, prijateljice in babica in dula. Tako da v enem zelo, zelo mirnem vzdušju sem rodila. Ja, to je bilo res nekaj najlepšega, no. Torej, verjetno ste že takrat vedeli, na kakšen način boste vzgajali svojo hčerko. Ja, vedela ali pa ne. Ene stvari, ko ti si noseč, si narediš neke ideale mogoče, pa ko rodiš, ko spoznavaš na eni strani to bitje, na drugi strani pa spoznavaš sebe kot mamo. Ženska, dokler ni mama, živi en del sebe, ko pa si pravzaprav mama, pa se v tebi še en kup drugih stvari prebudi in ni vedno tako enostavno, kot si mislila. Tako da sproti. Veliko lažje na nek način je bilo, ko je bila majhna. Takrat se mi zdi, da mi je šlo ful dobro, potem pa so se začeli drugačni izzivi, seveda. Otrok pokaže svojo voljo, svoje želje in potem iščeš balans med njim, med sabo, med okolico. Ja. Torej, kaj vse ste počeli, že ko je bila dojenček, mogoče drugače od večina staršev? Ja, jaz včasih, ko si eno stvar zapičim v glavo, potem jo grem 100% delati.
Tako da se pravi od tega, da sem rodila doma, sem deklico v bistvu ves čas nosila, nikoli nisem uporabljala vozička. Takrat, v bistvu, ko sem bila noseča, sem se začela zelo poglabljati, spet so me navdihovala stara ljudstva, kako so v starih časih ali pa ljudstva, plemena, ki so živela v sožitju z naravo, na kak način so nosila svoje otroke in nikoli niso uporabljali vozičkov. Jaz na nek način sem tu vedno tudi videla, kako je ena prispodoba, v bistvu otroka voziš stran od sebe. Ko pa ti otroka nosiš, sploh majčkenega otroka, ki v bistvu tisto, kar najbolj rabi, je stik in bližina, ga imaš ti v nosilki vedno pri sebi. Kaj je majhen dojenček, ga imaš od spredaj, potem ga imaš od zadaj. Tako da moj otrok, moja dojenčica se nikoli ni vozila v vozičko. Včasih je bilo naporno, ampak predvsem je bilo pa ogromno tega stika in bližine. Potem druga stvar, ki je bila zelo zanimiva in se tudi ni veliko prakticirala takrat, je bilo, se reče v angleščini elimination communication, se pravi brezpleničarstvo, se danes to imenuje, ne vem, če poznaš, kaj je to? Skratka, spet sem se zato obrnila k starim ljudstvom. V starih časih, res starih časih, v teh starih kulturah, so v bistvu otroci zelo, zelo zgodaj bili brez pleničk. V naši kulturi imamo otroke do 2., 3., 4., celo 5. leta v pleničkah, kar pomeni, da pač kaka in lula, v to, kar je oblečen na nek način. Otroček pa ima zelo, zelo zgodaj od malega razvit občutek za izločanje, ki mu mi s tem, če ga pač imamo v pleničkah tako dolgo časa, mu ta občutek v bistvu ubijemo in potem ga je treba spet zbuditi. Jaz sem pa imela, se pravi, mojo deklico, od 2. tedna naprej sem jo spremljala, kakšne znake daja in kdaj bo izločala. In na ta način se v bistvu izpostavi še ena globlja vez, ki še bolj čutiš otroka, kje je in kaj se mu dogaja. Tako da to je bilo tudi eno zelo zanimivo potovanje, ki sva ga imeli. Torej, tako kot ste že rekli, večji je otrok, večji izzivi so tukaj. Na kakšen način pa danes torej gradite odnos s svojo hčerko, da lahko rečete, da uspešno komunicirate, da sta povezani? Jaz bom rekla čisto iskreno, imava ups and downs. In dve so v bistvu obe zelo ognjena karakterja, tako da ko se kreše, ko se imava fajn, ampak kar se mi zdi najbolj pomembna in osnova, v kateri se vedno znova zatekam, je v bistvu komunikacija. In je to, da je v bistvu temelj otroka, odraščajočega, sploh v tej zahtevni sodobnosti, v kateri živimo, njegov temelj je v bistvu odnos s staršem. In se pravi vedno znova na komunikaciji, da ima prostor, da vse izrazi, se pravi in prijetne in neprijetne stvari, da sem iskrena, da se jo opravičim, ko zafrknem stvari, ko ne naredim prav, da njo prosim za opravičilo, da gradimo to avtentičnost v tem, kar je. Skušam jo podpirati v tem, kar njo zanima, ji slediti, ampak iskreno ne uspeva mi vedno. Včasih veliko manj, kot bi si želela, ampak morda je pa res, da imam zelo visoke standarde, kakšna mama bi želela biti in pač koliko je v tem trenutku možno. Pa morda opažate, da ste tudi ona izrazila torej zanimanje, da bi mogoče tudi v prihodnosti sama živela takšno življenje, kot ga sedaj živite vi? Zanimivo. Trenutno ne izraža tega, trenutno njo ravno ta svet zelo zanima, ki mene ne zanima. In velikokrat se tako zgodi, ko gremo mogoče mi v en mal ekstrem, potem otroke seveda zanima tisto, česar niso živeli. In je bilo zelo zanimivo, ko je hodila v vrtec, jaz sem pač, vedno so me zanimali in so mi blizu naravni materiali, in mi je razlagala njena vzgojiteljica, ko so šli na izlet, so vsi otroci nabirali rožice, moj otrok je nabiral smeti. In kakšne plastične stvari, se pravi tisto, s čimer ni imel stik. A nekar otrok odrašča, rabi izkušnje. In se pravi, rabi zelo raznolike izkušnje. In tudi zdaj njo zanimajo tudi druge stvari, kar mene mogoče ne zanimajo. In je to moj izziv, ampak se učim sprejemati. In ravno, če se tle povežem na začetek te najine zgodbe tlele, ona me uči tudi sprejemati ta svet, iz katerega bi bila jaz velikokrat pobegnila, in na ta način v bistvu se učiva obe, kako tlele živeti v stiku z naravo in uporabljati te tehnokratske stvari, ki pa so uporabne. Tako da moja hčerka v tem trenutku bi rekla, da jo zelo zanima ta svet, ampak jaz vem, da v nekem trenutku jo bodo korenine poklicale, ker mimogrede njen oče je iz Peruja. Se pravi, pol njene krvi je indijanske, tako
Tako da kri ni voda, in v nekem trenutku jo bo poklicalo. Zdaj prej ste že omenili torej umetnost. Kdaj se je v vas porodila tista želja po ustvarjanju? Kdaj se je tista vaša prava ustvarjalna pot začela? No, to rada vedno povem na svojih makrame delavnicah, kot eno spodbudo vsem tistim, ki mislijo, da ne znajo ustvarjati. Jaz od malega sem bila v bistvu prepričana, da ne znam ustvarjati, da me to ne zanima, da nisem za umetnost v nobeni obliki. Ampak ko sem potovala v Južni Ameriki, jaz sem ves čas srečevala ženske, ki so vse kvačkale, pletle, tkale, vse. In takrat mi je kliknilo, da to ni poseben dar, ki ga imajo samo nekatere srečnice, ampak je to naravni dar in potreba ženske. In se pravi, v Južni Ameriki sem jaz šele začela najprej malo kvačkati, potem sem spoznala tega fanta, ki je oče od moje hčerke, ki je ustvarjal v bistvu prekrasen nakit in sem se naučila nekatere osnove makrameja in dolgo časa potem nič. In zdaj, mislim, da 6 let nazaj sem potegnila prvič kristale ven in vrvice in tako se je popolnoma neplanirano in nepričakovano začela moja umetniška pot, če temu tako rečemo. In to ljubezen do ustvarjanja ste začeli deliti tudi z drugimi. Ja. Kaj vse počnete? Se pravi makrame nakit. Evo, tlele imam, mislim, da imam eno grlico na sebi, to je nakit s kristali. Tako da na delavnicah, na ženskih krogih imamo ustvarjalne ženske kroge, kjer si ustvarjamo nakit. Se pravi, alo grlice, smo imeli tudi delavnico za uhane, za pesnica. Zdaj celo nekaj noga preizkušamo, precej novo na našem področju in sicer ustvarjanje menstrualnega nakita. Mogoče se k temu še kasneje vrnemo. Potem ženske plesne kroge, se pravi spet ženski krog, kjer je prostor za pogovor, za odpiranje tem, plus prostor za ples. Da se splešemo, da prebudimo to našo ženskost, ki v tem svetu je tolikokrat, ne da je zatirana, ampak nima prostora, da bi zaživela. Potem vodila sem retreat, z eno krasno žensko smo lani organizirali retreat z njeno čredo konj. Se pravi, ona je dala ta svoj stik s konji in z naravo jaz sem prinesla ta svoj stik z ženskostjo in s plesom in to je bilo nekaj nepozabnega. In zdaj sem začela tudi pač po malem sicer, ker tudi se sama še učim, ampak voditi Yoni Spa obrede. Zdaj se kar vrniva, prosim, k menstrualnim verižicam. To je taka nepoznana stvar, bi lahko rekla. Povejte kaj več o tem. Ja, meni je tako zanimivo. Jaz velikrat dobim idejo, pol se pa zaženem, ne? In potem je prišla 1 leto in pol nazaj ta ideja o menstrualnem nakitu. Nakit, ki ga nosiš samo med menstruacijo. Bom povedala malo več o tem, kaj to je kasneje. Se pravi, ta ideja je prišla in potem se dolgo časa gnetla. In decembra sem jo dala ven in jaz ponavadi ves nakit, ki ga dam ven, se takoj zgodi prodaja. Tokrat pa me je presenetilo, ker se ni še tako zgodilo. In pol sem se spomnila, točno, to je toliko nepoznano še in tako mogoče še malo čudno ali pa tabu tema v Sloveniji, da moram dati čas in prostor, da ljudje v bistvu, da ženske razumejo, zakaj gre, ne. Tako da menstrualni nakit, jaz zdaj lih nimam nič na sebi, ker sem lih zaključila svojim delom krvavitve ta mesec, ampak je nakit, ki ga nosiš samo med menstruacijo. Se pravi, si ga nadeneš prvi dan menstruacije in potem pač po želji, ali ga nosiš vseh 4, 5, 6 dni, 7 dni, kakor je tvoj cikel, lahko tudi sam prvi ali pa drugi dan. In gre za to, da ko si ti nadeneš tako s nakita, sebi, v prvi vrsti sebi sporočiš, ok, zdaj je pa čas za umik, za počitek, a ne kar telo, takrat rabimo to, ne? In ker ne poslušamo, potem smo zmaji in se kregamo in kričimo in se izčrpamo in tudi partnerjem ni nič jasno. Če imaš pa ti menstrualno grlico ali pa menstrualno tiaro, te tvoj fant zjutraj pogleda ali pa prije domov iz službe, ko vmes pozabi, da imaš ti menstruacijo. Ok, dobro, bom ti naredil čaj, bom skuhal, a ne? In v bistvu nam lahko olajša na nek način odnose, predvsem pa nas spomni, da je ok in da je potrebno si vzeti nekoliko premora. Zdaj, ena izmed zanimivih stvari, ki sem videla, ko sem malo pobrskala po vaši spletni strani, je torej ta vaginalna parna kopel. Kaj pa se tu dogaja? Ja, vaginalna parna kopel oziroma Yoni Spa
ali pa joni parna kopel, joni, lih toliko par besedic, je v sanskrtu, se pravi v staroindijskem jeziku pomeni vagina. Mislim, da celo pomeni portal oziroma vhod. Skratka, vaginalna parna kopel oziroma joni parna kopel je v bistvu nekaj zelo starodavnega. Dan danes se nam zdi, da mi odkrivamo en kup modernih stvari, ki pa to sploh niso. In jaz, kakor si prej rekla, na nek način, ko sem most med starim in novim, vedno sem se ozirala nazaj, kaj so včasih delali ljudje, ker včasih, bom rekla, v starih kulturah so ljudje živeli v harmoniji z naravo. Nikoli ni bilo naravnih katastrof, nikoli niso, v smislu, da so jo izčrpali, da so šli čez njene meje. In recimo, pač vaginalna parna kopel je starodavni obred za zdravljenje ženskih rodil. V bistvu se pravi, gre za to, za en tak lušen obred, ko uporabiš različna zdravilna zelišča, glede na to, kaj bi rada, ne vem, pozdravila, okrepila, naredila, narediš svojo mešanco in potem si narediš iz tega čaj in kar rabiš, je fajn imeti eno poručko, ki ima luknjo, ali pa eno tako škatlo, ki ima luknjo s pokrovom, ali pa tudi doma si lahko zimproviziraš eno varianto in potem, ko se malček ohladi nečist nad vrelo, greš, se usedeš in v bistvu potem, seveda brez spodnjic, in v bistvu potem para prodira vate v tvojo notranjost vse do maternice. In v bistvu kar nekaj je hudih bolezni in težav, ki jih imamo z maternico, z jajčniki, ciste, potem recimo težave z nositvijo, težave s splavi. Marsikatero težavo lahko na ta način pozdravimo. Tako da to je lahko en obred, ki ga delamo dovolj redno, odvisno kakšne težave imamo, seveda pa moramo vedeti tudi, česa ne uporabljati in kdaj tega ne delati. Torej, dejali ste že, da nekatere stvari so še vedno tabu. Ste mogoče kdaj v svojem življenju razmišljali, da bi mogoče se raje odselili kam v tujino, torej kjer je mogoče to bolj sprejeto kot v Sloveniji, in pa ne nazadnje se vam zdi, da se tudi v Sloveniji nekoliko bolj odpirajo ljudje do tega? Jaz sem velikokrat razmišljala o tem, da bi se preselila. Ko sem bila mlajša, sem se želela preseliti v Španijo, že zaradi samega jezika. In tudi na okolico ljudi, ki sem poznala, recimo Granada je bilo eno tako lušno, odprto mesto, polno umetnosti, malo bolj odprtega razmišljanja. Potem vleklo me je seveda, da bi živela v Južni Ameriki, ampak zanimivo, moje telo je vedno klicalo nazaj. Ko sem jaz bila v Južni Ameriki, vseh 8 mesecev na tem mojem potovanju, je prav moje telo pravilo, da moram iti nazaj. Ampak jaz v bistvu poznam v Sloveniji veliko ljudi, ki podobno razmišljajo kot jaz, en velik tak krog, mogoče širše razmišljajočih ljudi, ampak včasih še vedno pozabim, da ni tako ogromen, kot se meni zdi, da je malo manjši, ampak se pa širi in se veča. Torej bi lahko rekli, da je vaše poslanstvo opogumljati ženske? Jaz bi rekla tako, do zdaj je bilo opogumljati ženske ali pa nas spomniti, da se povežemo s svojo naravo, ko se ženska poveže s svojo naravo, svojo cikličnostjo, se lahko poveže z naravo, in na ta način v bistvu spet začnemo spoštovati naravo, mamo, zemljo. Ampak se mi zdi, da ena stvar, ki zdaj počasi prihaja v ospredje in me zelo kliče, je tudi, kako dati prostor družini v tem svetu, kjer ni prostora zares za družino, kjer ni časa za družino. Ker ni časa za biti mama, ker ni časa za imeti partnerstvo, za eno povezano družino. Tako da se mi zdi, da se mi to šele odpira, ampak še vedno je pa to ta prostor ženske, tudi to, da se ženska zmore umakniti iz vsakodnevnega direndaja, da se napolni, da se spomni, kdo je, kaj potrebuje, da se napolni in lahko potem napolnjena spet naprej daje v svojo družino, v svoje okolje, v svet. Ob koncu bi vas samo še prosila, kaj bi svetovali ljudem, ki bi lahko rekli, da si ne drznejo prisluhniti sami sebi? Jaz bi rekla tako, vedno, ko sem sledila temu klicu, čeprav je bil velikokrat en strah, ampak sem šla za tem klicem, je bilo fajn. Ko pa nisem šla za tem klicem, pa ni bilo fajn, ker me je žrlo in me je jedlo in me je žrlo. Tako da jaz predlagam, da ko je klic, pojdite za njim, tudi če ne veste,
kako se bo pot zgodila in kako boste prišli do tja, ker res ogromno stvar nisem vedela. Ampak vsakič, ko sem pa sledila temu klicu, čeprav nisem vedela, kako se bo izpeljalo, potem se pot sproti odpira. In tudi na vse zadnje, a ne, jaz tudi zdaj, en delček mene bi bil lahko, bi mislil, joj, pa ta menstrualni nakit mi ni zdaj uspel, tako kot ponavadi, ko vse takoj prodam. A ne, en delček mene bi rekel, ni ti uspelo, ampak drugi del mene rekel, ma ne, okolica ni še zrela, jaz bom ustrajala in bom razložila, da bodo vedeli, zakaj gre, se pravi, ko v neki res verjamemo, dajmo ustrajati. In tudi okolica nas podpre, življenje nas podpre. Tako da, tudi danes sem imela malček cmok v grlu, a bi prišla na to delavnico ali ne, ampak sem rekla ne. Nekaj v meni je reklo, pojdi, in kljub strahu sem šla. Tako da to je edini način. Najlepša hvala, Katja, za vašo življenjsko zgodbo. Hvala tebi, Teja, za povabilo. Hvala tudi vam, drage gledalke in gledalci, da ste bili ponovno v naši družbi. Vidimo se prihodnji četrtek, do takrat pa ostanite na BKTV.